V Ljudskem vrtu so drugič v tej sezoni oziroma v tem prvenstvu gostovali nogometaši Lendavske Nafte. V prvem polčasu smo spremljali izjemno zanimiv obračun, tole je že prva priložnost, in sicer za Maribor, ko je takole poskušal plut, na pravem mestu je bil Tomaž Murko. No, v obeh taborih so pričakovali nove točke, kajti Mariborčani so v preteklem vikendu po dolgem času v Ljudskem vrtu zmagali, premagali so Hit Gorico, na drugi strani pa so gostje v odlični seriji, kajti bili so boljši tako od Luke Koper, kakor tudi v zadnjem krogu od nogometašev Rudarja. No in sliko smo že v 12. minuti, ko je takole streljal Tavares, vendar za las zgrešil vrata vratarja Murka. No, v 20. minuti pa so gostje prišli do vodstva, najprej kot z desne strani, potem je bil najvišji v skoku Aleš Čeh, ki je žogo podaljšal do Bunca, ta pa je, oziroma do Milkoviča, ta pa je iz neposredne bližine zabil za 0-1. Tudi v nadaljevanju prvega polčasa so bili gostje nevarnejši. V 27. minuti tale priložnost za Vasiljeva, ki pa je grdo zgrešil, in gostje so zapravili priložnost za 0-2. No, v 39. minuti pa hitra akcija Lendavske Nafte in Milković je povišal na 0-2. Torej še en hladen tuš za vijoličaste. Takole pa se je veselil Milković, ki je nekako žogo spravil mimo vratarja Raniloviča v domačo mrežo. Do zaključka prvega polčasa še ena priložnost za domače, poskušal je Mejač, no žoga pa ni zadela cilja in naftaši so po prvem polčasu vodili z 0-2. No, v drugem polčasu smo seveda pričakovali pritisk Mariborčanov, ki so sicer pletli mrežo okrog vrat vratarja Tomaža Murka, vendar bili so brez pravih idej, vse preveč akcije šlo po sredini. No, v 56. oziroma 65. minuti pa je takole Tavares znižal vodstvo gostov na 1-2. V drugem poskusu je uspel ukaniti Murka. Lepa podaja v globino, nedovoljenega položaja ni bilo in Tavares je potisnil okroglo usnje v mrežo. Le minuto kasneje še ena, oziroma prva izjemna priložnost za izenačenje, poskušal je takole Samardžić z glavo, vendar zgrešil levi spodnji kot gostujoči vrat in to je bila še zadnja velika priložnost za Maribor, da bi vseeno osvojil kakšno točko, torej Maribor Nafta 1-2.